Не потребуєш сплетни страни, потребуєш па сплетну стран, ки конвертира твоє обіскувальце в странке. І в тим відео ти покажем, како лахко само в ені урі спремениш і не зболшаш своє сплетну стран. Дамо найприй поясни така істо главна налога твоє сплетне страни, да ні сама себе намен. Ніна главна налога є, озірома, lahko jo jemlješ kot en tak in tvoj najboljši prodajalec, ki deluje 24 ur na dan, 7 dni v tedno, brez dopustov, brez praznikov, brez bolniških in deluje torej skozi. Pridobiva torej nove obiskovalce in skozi obiskovalce pretvori v stranke. In ker veliko krat temu ni tako in je pri podjetnikih spletna stran bolj kot en okrasek, sem se odločila, da ti posnamem ta video in ti pomagam, da si vzameš eno uro časa in definitivno izboljšaš svojo spletno stran. Prva točka je naslov. Zdaj, kaj mislim za naslov? Naslov je tisti prvi tekst oziroma največji naslov, ki ga vidi tvoja obiskovalec, ko odpre tvojo domačo stran. Običajno je to slekca, naslov, mogoče kakšen podnaslov in pa zraven še kakšen gumb. In največji problem je, da podjetniki tega naslova ne izkoristimo do maksimuma. Zdaj, kakšen bi moral biti ta naslov? Ta naslov bi moral biti jasnost. Jasnost je tukaj cilj. In jasnost za tvojega obiskovalca je to, da točno ve, kaj ti počneš, s čim se ukvarjaš, kako mu lahko izboljšaš njegovo življenje in kaj najde tukaj on zase. In da to narediš, imaš časa približno samo 3 sekunde. Po 3 sekundah nekako se bo obiskovalec odločil, ali bo to spletno stran zaprl, ali bo po njej brskal še naprej. Zato je zelo pomembno, da tukaj nameniš nekaj več časa in narediš res dober naslov, ki je jasen in idealni stranki tvoji točno pove, kaj tukaj najde zase. Tukaj kakšne olepšave ali pa inspiracijske misli nimajo prostora. Jasnost je tukaj bistvena. Tukaj je recimo en primer trenera specializirana za hujšanje in to za ženske. Njegov glavni naslov oziroma cilj je doseži cilje, v tebi je moč. Če pomislimo, je to sicer super lepo, inspiracijsko in vse lepo in prav, ampak nima pa efekta in ta tekst se tukaj na tem mestu lahko zelo izboljša. In izboljšaš ga lahko tako, da daš več jasnosti, torej kaj počneš in kaj tukaj tvoj obiskovalec tudi najde. To tekst lahko recimo zamenjamo z fizični in psihološki pristop, ki te popelje do tvoje idealne teže. S tem stavkom takoj pove, kaj tukaj potencialna idealna stranka najde. Zraven tega pa je zelo pomembno, da dodaš tudi CTA oziroma klic k akciji. Zdaj, ta klic k akciji je odvisno od tvojega posla, kaj je najbolj smiselno in kaj je najbolj smiseln naslednji korak, ki ga naredi tvoja idealna stranka. To je lahko rezervira posvet, opravi nakup, lahko je tudi na kakšno brezplačno gradivo, odvisno pač, kaj je najbolj smiselno. Pa še nekaj nasvetov, čemu se je zelo fino izogniti. In sicer, tukaj najbolj besedilo kratko in jedrnato. Moraš vedeti, da obiskovalec, ki pride prvič na tvojo spletno stran, ima, mu daš v bistvu 3 sekunde časa, da se odloči, ali bo brskal po tvoji spletni strani še naprej, ali bo jo zaprl, ali so tu informacije, ki jih išče, ali ne. Zato je zelo pomembno, da je tekst kratek, da ga lahko preskenira in takoj vidi, ali je to zanj, ali to ni zanj. Druga stvar, ki te jo odsvetujem, je uporaba slajderjev takoj na domači strani, na tem torej prvem mestu. Zakaj? Slajderje so včasih uporabljali zaradi tega, da damo na slajderje različne ponudbe ali pa različne vsebine. In to je včasih delovalo in bilo čisto super. Potem pa se je začel ta slajder veliko uporabljati tudi za oglase. In mogoče ti je znano, pri oglasih recimo na Facebooku so narejeni na enaki način. In veliko ljudi je začelo to potem povezovati z temi oglasi in potem, ko vidi samo ta slajder, že avtomatsko možgani preklopijo, da v bistvu spregledajo ta celoten del in grejo naprej. Namesto slajderja raje uporabi eno privlačno fotko z dobrim, jasnim, udarnim naslovom
in pa klicom k akciji. Druga točka je, da ne govoriš o problemu tvoje idealne stranke. Tvoja idealna stranka ne vidi tvojega brenda kot ti, kot en baby, v katerega vlagaš veliko časa, veliko energije in je res kvaliteten in tako naprej, ampak vidi tvoj brand kot potencialno rešitev za njen problem. Zato je zelo pomembno, da točno identificiraš in jasno poveš, kateri problem boš rešil ti, tvoji idealni stranki in kaj se zgodi, če tega problema ne bo rešila. In ta problem je idealno, da je samo eden. In tu ni mišljeno, da je ta opisovanje problemov zelo obširno in veliko tekstov, ker spletne strani se več ne berejo, ampak večina obiskovalcev preskenira tvojo spletno stran. Zato naj bodo ta besedila zelo kratka. Fino je, če uporabiš tudi kakšne slikce, ikonce in res dobro predstaviš ta problem, ki ga rešuješ. In ko ustvarjaš vsebine oziroma besedila za tvojo spletno stran, imej v mislih zmeraj to, da je tvoja idealna stranka zmeraj na prvem mestu in v osrčju oziroma je junak celotne zgodbe. Tako da naj bo celotno besedilo napisano tako, da bo jasno videno, da je tvoja idealna stranka v bistvu junak te zgodbe. In da še ti bolj razložim, kaj mislim s tem, je, veliko podjetnikov piše besedila za spletno stran v smislu jaz sem, ali pa pri nas se to dobi, ali pa mi to tako delamo. Ne, tukaj je boljše, če to obrneš in daš v ospredje svojo idealno stranko in govoriš o njej, kaj ona tukaj najde, kaj ona bo rešila, katere probleme bo ona rešila in ne kaj ti oziroma tvoj brand ponujajo. Tretja točka je plan do rešitve. To je točka, v kateri poveš, kakšen je plan, da bo tvoja idealna stranka oziroma obiskovalec prišel hitro do rešitve. In zdaj, verjetno si že kdaj videl oziroma opazil, ampak to je zelo pomemben del in bi moral biti nujen del skoraj vsake spletne strani. Torej, v tem delu samo poveš, kako tvoja idealna stranka pride od točke A in do cilja oziroma do rešitve, ki jo ti ponuješ. To seveda ne opisuješ zelo detaljno vsakega koraka, ampak običajno v 3 do 4 korakih z eno besedo ali dvema opišeš, kako bo to potekalo. Zaradi tega, ko obiskovalec skenira tvojo spletno stran, lahko hitro vidi, aha, samo 3 koraki so, ki jih moram narediti, na primer, in dobi tisti občutek, da to lahko hitro oziroma vsaj nekako učinkovito doseže oziroma da lahko pride do tega cilja, ki si ga želi. Če namreč te korake razširiš in daš veliko več korakov in jih zelo detaljno opisuješ, lahko obiskovalca zelo obremeniš in mu daš vedeti, da bo to en cel nor projekt in bo obupal sploh z brskanjem po spletni strani, kaj šele, da bi postal tvoja idealna stranka. Zato mu moraš pojasniti, da je tvoj proces fin, da bo hiter in da je enostaven. In ta sistem predstaviš v 3 do maksimalno 4 korakih, lahko vključiš tudi 1 ali 2 besedi ali pa kakšne ikonce, morda tudi slikce. Zraven pa seveda dodaj tudi CTA k tistemu prvemu koraku, ki ga tvoj obiskovalec oziroma potencialna stranka more najprej narediti. In ta klic k akciji je lahko vabilo k nakupu ali da rezervira termin za posvet ali kaj drugega je najbolj smiselno oziroma je prvi korak v tem procesu. Četrta zelo pomembna točka so slike uspeha. To so slike, ki jih vključiš ne samo na prvo stran, ampak na vse po celotni spletni strani, ki jo imaš. To so slike uspeha, ki predstavljajo cilj oziroma navdušijo tvojega obiskovalca, da se lažje vživi, kako se bo počutil potem, ko bo sodeloval s tabo. Če prodajaš produkte, lahko uporabiš fotografije veselih uporabnikov ali pa fotografije, ko pridejo s tvojim izdelkom ali storitvijo do nekih rezultatov. Mogoče pridobijo več denarja in lahko uživajo na počitnicah. Če si recimo finančni svetovalec, če prodajaš nek izdelek za mogoče čiščenje stanovanja, so to lahko fotografije čistega stanovanja in nekdo v tem stanovanju, recimo družina, potem lahko uživa. Slikami uspeha torej na kratko želiš povedati, da je sodelovanje s tabo res vrhunsko in da so rezultati, ki jih želijo točno to, kar vidijo na slikah. In če si ti obraz svojega brenda oziroma se večkrat pojavljaš, potem je zelo fino, da se na tvoji strani pojavi tudi tvoja fotka, na kateri si ti. Zdaj, idealno seveda je, da najameš fotografa oziroma fotografinjo in fotografije za spletno stran posnameš.
Če pa nimaš te možnosti, lahko fotografije tudi kupiš ali jih najdeš na brezplačnih straneh, kjer so brezplačne fotografije. V vsakem primeru pa moraš imeti pravico za uporabo teh fotk. Peta točka je stranka je junak. Na spletni strani bi tvoja idealna stranka oziroma obiskovalec morala biti junak. Zdaj, kaj to pomeni? Da daš svojo idealno stranko v spredje oziroma je junak, ti si pa njen oziroma njegov mentor, ki mu nudiš empatijo in pa avtoriteto. Zdaj, kaj to pomeni? Skozi spletno stran mora obiskovalec tebe razumeti, da ga razumeš. Torej, kot neko empatijo, da razumeš njegov problem, da veš, kako se počuti in tako naprej, ampak na drugi strani pa mora obiskovalec začutiti tudi avtoriteto. Torej, da si ti strokovnjak na tem področju in da veš, kaj počneš in da bo jasno mu, da mu ga znaš popeljati od točke, kjer je zdaj, do njegovega cilja. Zato je zelo pomembno, da ravnovesiš to empatijo in pa avtoriteto in da ne prevladuje samo ena ali druga. In tukaj ne gre za zavajanje, tukaj gre za jasno, da jim ti nudiš neko podporo oziroma neko pomoč. Pa naj gre to za izdelke ali storitve. Če vzamemo, na primer, da ponujaš ti neko vrsto hujšanja. Empatija bi bila to, da jim pojasniš, da si bil že tudi ti mogoče pred leti, recimo imel višjo težo in veš, kako se počutijo, ker veš, ker si bil v njihovih čevljih. In veš, kako se tega znebiti oziroma kako priti v formo, ker si pač zdaj recimo v formi in si ta trener, ki jih mentor, ki jih lahko popelješ do njihove idealne teže. In s tem, ko veš oziroma si strokovnjak, delaš oziroma pokažeš, da imaš neko avtoriteto. Tako združiš v bistvu empatijo in avtoriteto, kar je najbolj pomembno na tvoji spletni strani. In to lahko narediš na različne načine. To so lahko zadovoljne izjave tvojih že obstoječih strank, lahko so razne statistike oziroma številke, naprimer, koliko strankam si že pomagal ali kaj podobnega, kakšen intervju, karkoli, da pokažeš, da jih razumeš in da jim lahko pomagaš. Upam, da ti tale video pomaga, da izboljšaš svojo spletno stran. Zagotovo jo izboljšaš, če slediš tem petim točkam in te pete točke lahko narediš v eni uri ali pa si vzameš tudi več časa. Če ti je bil ta video koristen, potem te vabim, da se naročiš na moj YouTube kanal in ta video deliš s tistimi, ki misliš, da bi jim lahko koristil. Zraven me lahko označiš, tako da se ti bom lahko tudi osebno zahvalila. YouTube pa ti bo priporočil že naslednji video, ki misli, da je najboljši, da si ga pogledaš naslednjega.